finančna preiskava proti Janezu Janši se je začela septembra leta 2013. Tožba pa je bila vložena aprila leta 2017. Če si res želite zvišanja standardov in več pravne države, potem je prva stvar, ki jo lahko naredite, ta, da poskrbite, da se bo vaš predsednik udeleževal recimo glavnih obravnav, na katere je vabljen. Poskrbite, da bo prevzemal sodne pošiljke, mu mogoče pomagate pojasniti, odkot mu denar, mu mogoče kupite večji poštni nabiralnik ali pa nekaj. Recimo v zadevi Patrije so sojenja tekla 2 leti. Obdolženemu takratnemu Janezu Janši tam ni bilo treba sedeti, ker se niso izvajali dokazi zoper njega in zato je bila ta klop prazna. Gospod Janez Janša fotografira pošiljko, ki jo je prejel dejansko v roki, jo vrže v koš in jo v košu fotografira in je potem krivosodje. Ključen motiv tudi za današnjo interpelacijo pa je strastno hrepenenje, da se tudi po ceni politične nestabilnosti in družbenega kaosa pride do oblasti in poskuša vzpostaviti avtoritaren režim. Ravno zaradi ljudi, kot je Goran Klemenčič, ta paradržava še ima vedno žezlo v rokah in tudi nastavlja ne nazadnje politiko. Politika novih obrazov, normalni demokratična država, je ne skoraj ne poznamo. Vse, kar hočemo narediti z našimi interpelacijami, je, da se ta krogotoki na določenih odsekih presekajo. Ker je steber od vseh teh zgod, del stebra, del verige. Del verige, ker je ni presekal. Dejte pogledati, ne, in si enkrat v ogledalo nastaviti, kaj pravzaprav ste vi v preteklosti počeli. Niste brezmadežni. In ne govoriti o tem, ko govorite politične elite. Dava primer, hipotetično, recimo, da naslednje leto prijete na oblast. Kako boste vi sami se prekali? Ste elita? Boste politična elita? Ne, vi boste kaj? Proletarci na oblasti. Ali kako? Ali kaj boste si rekli? Nekaj si boste mogli, ne? Problem imam, ne? Včeraj je bil svetovni dan strpnosti. Glede na razpravo gospoda Möderndorferja, je ga je verjetno prespal. Zdaj, moram reči, da po svoje sem vesel ob vseh žaljivkah in vsemu, kar je izrekel, kar počes žaljivega gospod Möderndorfer, da je dobro, da je v vladajoči koaliciji. Je gospod Grnak, doktor kvazi bioloških znanosti, povedal je naslednje, da od tu naprej poslanci pa do tja imamo v žilah levo kri. To je že enkrat ponovo Julija v neki drugi razpravi, češ da v mojih žilah teče neka leva kri, podobno kot kri nekih predhodnikov iz drugih mandatov. Pa bi rad prosil za mnenje vas, gospod Grims, je to primer prijaznosti, se na ta način je to nekaj, kar je primerno na ta način razpravljati. Ne, na zadnje bi jaz lahko vprašal gospoda Gorenaka, kdaj so njemu zamenjali njegovo kriz žil, se on je včasih enopartijski režim branil zvezdo na kapi in pendrekom za pasom in kdaj so mu izpraznili njegovo levo kriz žil in jo nadomestili z današnjo desničarsko, če bi šli v to smer razpravljati. Pred sodnikom, ne bom povedal imena, je včeraj zatožna klop na ljubljanskem okrožnem sodišču samevala. Naj se denanjo je bil vabljen predsednik SDS Janez Janša zaradi domnevne krive ovadbe in žaljive obdolžitve. Mu razložite, da v rokah nosi fake news.